Oblika pisave vpliva na dojemanje besedila predvsem z tega vidika, kako naša družbena reka dojemanje nekih oblik. Grafija se uporablja pač ne samo v pisanih, tiskanih medijih, ampak tudi na več računalnikih, na spletu, na telefonih in v bistvu tipografija je in pač mislim, da bo vedno ključen del neke komunikacije oziroma pač nabiranje neke znanja, sporočanja in ja, ne bo se to išlo samo v znaki. Ljudje si najlažje nekaj zapomnimo, če to vidimo. Ta najbolj pomembni značaj slike je vedno napisan z besedami, z črkami. In tipografija je v tem zelo pomembna, ker sam izgled in dizajn tipografije veliko pove o tem, kaj predstavljamo, kaj želimo reči. Tipografija je tudi v prvih ustanovah pa to zelo pomembna za prepoznavnost, tako je. Vidimo to tipografijo, ko vemo, zakaj se gre. Z obliko črke povemo nekaj o ljudeh, o knjižnici, podjetjih. Recimo označevanja, s kakšno pisavo so napisala, nekaj povejo o instituciji. Knjižnica bi se mogla prilagoditi predvsem na ta način, da postane neko središče druženja in v bistvu nek prostor za skupnost, kjer bi se lahko različne skupine povezovale med sabo. Ne samo kot vir znanja, ampak tudi kot mogoče, da se organizira kakšne dogodke tam, da ljudje lahko pridejo tja se pogovarjati, ne samo učiti se, pa biti tiho, ne. Tako da nekako poživimo vse skupaj, da je dejansko neko središče dogajanja. Skozi neke moderne poteze in modernistične in preproste zaključke se mi zdi, da predstavljajo to moderno knjižnico 21. stoletja. Paper is changing all the time, so I wanted to show it in my typeface and also I wanted to show the flow of information that is in the library. Moja črkovna vrsta je predvsem zabavna, ker si ne želim, da je tukomorna ali turobna, ker znanje je zabava v resnici. Hkrati ima pa nekaj geometrijskih vzorcev, ker ritm mora biti. Ful taka moderna, steklena mogoče, ker je ful svetloga prihaja od zunaj noter. Odprt prostor, sličani okni, kjer se lahko, ne vem, postoji učni prostor, bolj se lahko ustvarjale. Mogoče medgeneracijska knjižica, v smislu povezovanja generacij, da na enem mestu se res tako vsi združijo oziroma najdejo, kar potrebujejo, torej in tako za otroke, kot za starejše in za strokovnjake. Prihodnost tipografije je zelo svetla, ona se pa vsekakor bo usmerjena v neke druge vode in bo prilagodila se bolj na medije, ki se razvijajo, na medije, kateri bo uporabljeno. Se mi zdi, da se bo bolj začela razvijati v ful kreativno smer, zato da bo bolj pritegljena pozornost, ker so seveda mediji grijo v to smer, da hiter sprejmamo informacije in da nas more res interesirati. The biggest challenge is to look for alternatives to known and schematic layouts and design. And the great potential, I think, is in typographic animation, because while carrying message, it grabs attention and at the same time stands out from the visual noise that we are experiencing nowadays. Jaz mislim, da bo tipografija še zmer prisotna, ker ljudi ima še zmer potrebo po tem, da so pač črke lepe, lične estetske. Dejansko ja, mogoče ne več toliko nekih fizičnih medijev, ampak mislim, da prihodnost, da še vedno obstaja. Mislim, ne v fizičnih medijih, ampak pač v stvarih, ki bo mogoče prihodnost prinesel, pa niti ne vem.